zadovoljen glede na to, iz kakšnega rejtinga smo pravzaprav štartali pred dvema mesecema. In vesel sem, da je toliko Mariborčank in Mariborčan prepoznalo potrebo po sodobnem in modernem Mariboru. Tako da v osnovi sem zadovoljen z rezultatom. Ja, mogoče je volilna udeležba tista, ki bi lahko označili za krivca. Vidimo, da je pravzaprav polovica Mariborčank in Mariborčan prepustila odločanje o županu drugim, tistim, ki so šli na volitve. In tudi to se bo v bodoče, v mojem upanju, spremenilo. Najprej bi se zahvalil vsem volivkam in volivcem, ki so na takšen lep dan prišli na volitve, in posebej pa še tistim, ki so tudi oddali glas za socialne demokrate in pa zame kot županskega kandidata socialnih demokratov. Drugače, do sedaj imamo za mestno občino Maribor znane samo rezultate sporednih volitev, ki nam ne kažejo tega, kar smo si nekje obetali in tudi želeli. V kampanji smo pač poskušali predstaviti en konkreten program z konkretnimi projekti, s konkretnimi datumi realizacije. Očitno je bilo to za ljudi premalo, da bi nas za to nagradili. Seveda, cilje smo si postavili zelo ambiciozne, temu primerno smo tudi oblikovali program, tako tudi lahko rečem, da je še kakšen teden pred volitvami tudi kazalo za stranko bistveno bolje, kot je pa sedaj pokazala tale anketa sporedno z volitvami. Kaj se je zgodilo v enem tednu, lahko samo ugibamo, verjetno pa je tudi še kaj prispevala tudi državna politika. To bomo v naslednjih tednih tudi preanalizirali in potem tudi nekje oblikovali končne zaključke. Mi seveda se druga kot, da rečem, se pridružujemo temu, da je že prav, kaj reče večina, tudi ne moremo. Smo seveda mala stranka, torej izključno v Mariboru. Tukaj se zdaj jasno kaže seveda ta aparat velikih strank, ki je za njimi stal z velikim kapitalom. Pogledajte samo, kakšne denarje so nekatere stranke vložile v to kampanjo. Mi smo enostavno delali na tem principu, kot smo delali tudi pred 4 leti. Torej principu programa, nismo delili nobenih daril in ljudje pa so seveda se odločili tako, kot so vse. Komentirati voljo ljudstva je zelo težko. Se pravi, odločitev mislim, da bo padla, zdaj pričakujemo te dokončne uradne rezultate, kot zdaj kaže, bo drugi krok, morda ne bo, ampak kakorkoli, mi kot Zares smo bili konstruktivni od samega začetka, dajali smo ogromno dobrih predlogov, ogromno dobrih vizij, ki upam, da jih bo novi župan, kdorkoli že pač bo, tudi upošteval. Vse so v dobro samega mesta. Ja, to je tudi, jaz sem izjemno presenečen, pričakoval sem višjo udeležbo in prav bi bilo, da se več ljudi udeleži volitev. Namreč to je ena temeljna pravica v demokratičnih družbah, ki je, in to absolutno ne podpiram, mora biti večje.